Beletrina v živo. Lepo vas pozdravljamo iz Beletrinine knjigarne in danes sem zares iskreno vesela, počaščena in kar malo važna, da se bom lahko pogovarjala z gospodom Tonetom Partličem. Pred pogovorom ste mi prav zabičali, da ne smem v superlativih govoriti o vas, ker tega bojda ne marate, ampak se mi zdi, da že Tone Partlič je en velik superlativ. Zakaj mislite, tega ne marate? Ne, seveda, vsak mu malo paše, pa tako. Drugače pa mi je, ko sem bil mlajši, pa so igrali moje igre v teatrih, ko mi je rekel direktor Tone, na koncu moraš se iti prikloniti, ne, sem komaj čakal. Zdaj pa v glavnem zbežim, že enih 20 let, mi je nelagodno, če se nekaj kažem, ko da bi, odkar sem pa bil poslanec, pa toliko manj rad javno nastopam. Zgodi pa se mi, da pridem na kakšno šolo, oprostite, zvezi z bralno značko, pa so tam te slavistke tako lepo pripravijo, pa govorijo, da je prišel en veder štajerec med nas, ki nam bo prinesel sonce, kamorkoli pride, Partlič je veselo, napisal je čudovita dela za otroke in za odrasle. Pol pa več ne vem, a govori o meni in veliko krat slišim, da vejo dost več o meni, ko jaz o sebi, to mi gre na živce. In ker se vi tako prijazni in ljubeznivi, sem se bal, ne, da bi še mi vi kaj tako počastili. Ampak če ste rekli, da že to ne Partlič, dovolj sem zelo vesel. Ja, pa tudi slovenistka sem, zato sem z velikim veseljem in zanimanjem prebrala vaš najnovejši roman z naslovom Veter z vzhoda. Tak romantičen, poetičen naslov, pa vendarle iz romana veje tisto pravo življenje po prvi svetovni vojni, pa če dovolite, samo za okus bi prebrala vaše besede in sicer med drugim v romanu pravite, zdaj pa ravno gor po Dravi pihlja topla sapa, kot da so se vetrovi obrnili. Mar to kaj pomeni? Ne samo veter in vreme, se bo tudi svet obrnil, če ne letos, pa se bo morda prihodnje leto. Pred velikimi dogodki ali nesrečami so vedno kakšna naravna znamenja, ki jih navadno prezremo. In vi pišete v tem romanu ravno o tem prelomnem času. Kot veste, je moj prijatelj Drago Jančar napisal roman Severni sij, ker se je v nekem času, moj ata se je tega dobro spominjal, en teden je žarelo na zahodni strani nad Urbanom ali pa v Avstriji nad gorami. Si, kot da je Severni sij. So vsi ljudje hodili gledati na pohorje, kaj se je najboljše vidilo. In Drago je iz tega naredil, da se je zemlja premaknila magnetne igle in da napovedujejo nekaj hudega. Jaz zdaj nisem mogel to ponavljati, zdaj sem pa rekel, da se nekatere čudne stvari dogajajo. V Mariboru, s čimer se zelo važimo, imamo resno reko Dravo, ki je 700 km dolga, če Slovenijo teče 100 km. In pritekajo iz zahoda proti vzhodu. Pri nas, pravim, vse reke tečejo od zahoda proti vzhodu. Sava, tam moja pesnica, Drava in tako dalje. Samo Soča je obrala bližnico do morja, druge pa vse tako rekoč proti vzhodu. In v Mariboru torej, teče Drava med Pohorjem in Kozjakom in ves čas pihlja na tistem mostu, katerem sem tudi napisal eno knjigo, če se spomnite, Sebastijanin most. In mame so pred vojno otroke, ki so ali imeli astmo ali težave z dihanjem, vozile z vozički na most in so tam bile nekaj ur, ker so rekli, da dobi dodaten kisik in da ozdravi dihanje. Ti vzhodni vetri, pa še, ko se pripravlja nevihta in toča in bliska in ne veš, kje bo vsekalo, vsi rečemo, aha, na vzhodu je, nad Ptujem, to nikoli ne pride gor po Dravi. Vedno prihaja za nas nevihta z zahoda in odhaja na vzhod. Ne. Tako je neki pojem, da je vzhodni veter nenavaden veter za Maribor. Če bi zdaj sledil Jančarjo, bi rekel, to so bili časi med obema vojnama, ko se že hitlerizem čuto, primorci so bežali pred fašizmom v Maribor in bi rekel, jaz pa neko drugo znamenje vidim, čeprav nič nisem jahal na tem in ne bi mogel reči, da mi je bila neka pobuda
oktobrska revolucija v Rusiji, ampak v Mariboru, da ste natančno prebrali, so recimo dijakom, ki so v šoli rekli, ne bomo pisali danes tretje šolske naloge, je preveč. Danes je to itak vse drugače, ne morajo trije dnevi, da so pa po tri pisali na en dan. Pa so jim profesori kar rekli, preklet komunist, ne boš se bunil. Torej, vsi so bili za njih neki nevarnost komunizma. In mogoče je v tem vetru, ki nenavadno tu in tam se, jaz sem se ga mogoče dvakrat življenja spomnim, da je toplo pihalo ob Dravi navzgor, drugač pa vedno piha v naslednjo smer. In evo, sem z tega hotel tako en literarni klicaj narediti. Ja, in v knjigi tudi zapišete, kakor da bi se nabirala para v loncu pod težko pokravko. Bo enkrat pritisk vrgel pokravko v zrak in bo vroče zapihalo, se bomo vsi popekli. To izreče oče enega izmed junakov, ne? In ta junak je tudi zelo pomemben in na nek način eden osrednjih stranskih likov, kako ga bova imenovala. Ja. Ne? Gre, lahko rečem preprosto, za Jožeta Babiča, ki je s 5 leti prišel v 20 letih. Ampak v romanu ga pa zapisujete seveda, kot Pepi Barbič. Seveda, ne. Da povem, da ni biografija njegova, da je napol izmišljen, ne? Da nisem ga slikal. Babič je nekoč na radio Trst enkrat na teden, eno leto, imel eno urno oddajo o svojem življenju. In pol jo je tam nekdo jo natipkal in sem jaz to dobil. Bil pa je naš hišni prijatelj, čeprav je bil toliko star kot moja mama, na koncu, jaz to zdaj malo sam vidim, ko sem že precej star, ali ti prijatelji umrejo, ali se spremenijo, ali šibajo drugam, je bil, čeprav je imel 4 žene, je bil na koncu v bistvu sam, je prišel k tej četrti ženi v Maribor. Ena od teh žena je bila tudi Štefka Drulc, ne? Prva, druga je bila Mira Sardočeva, tretja Teja Glažer in zadnja naša Lidija Koren v Mariboru. Zdaj, da malo upravičim to svojo radovednost, ga bom citirala spet z vaše knjige, ne? Ko ta Pepi reče, če nisi radoveden, nič ne izveš. Ja, Babič je bil od vraga. On se je v gledališki svet zapisal, ko je režiral Goluhovo krizo, kot 19-letni fant na neki prireditvi. In takrat so bile v modi na odru neki stroji, ki bodo požrli človeka, malo po Brehtu, malo po Piskatorju, malo po teh Tolerju in tako dalje. In on tega ni imel tam v Kazinski dvorani in je razdrl budilko in je tako jo imel 50 metrov zadaj, pa na njo reflektor in so spredaj na odru. Ti si stroji požirali ljudi, kot bo kapitalizem ali pa ne vem kaj požrlo človeka pomeni. Je, vsega vraga je znal, ni čudno, da se je kar priučil snemati filme. Le ni isto kot gledališče. Ko so ga Nemci ujeli in je bil v Auschwitzu in to vsa 4 leta, ko so ga vprašali, kaj je, ni hotel reči režiser ali kaj, ker je vedel, da kulturnike prvi nastradajo. Je rekel, da je tehnik. In je potem tam delal razna dela, s šajtrgami in je delal in nekaj. Za marsikaj je res bil nenavadno talentiran. V vašem romanu pa je nastopa kot dijak, ne? Ja, on reče, 9-letnega so vprašali, kaj boš pa ti fant po poklicu? Pa je rekel, režiser gledališki, pa so rekli, kaj je to? Je rekel, ja ne vem, to kar je Franjo Žižek, ker je Žižek neke igre delal, ne? Dobro ste rekli, gospa, ni glavna oseba, na nek način pa se vendarle pojavila kar naprej, pa predstavila, bi rekel, generacijo mladih. V Mariboru, to sem želel prej reči, če smem, zakaj se mi zdi Maribor vseeno poseben, pa jaz ljubim Ljubljano, tu živi moja hčerka, moja vnukinja, nisem eden od tistih Štajercev, kar je itak najslabša lastnost mojih rojakov, ki skoč čez Ljubljano šimfajo. Ko je Ljubljana dobila 20. leta univerzo, je en mariborski, ki je vodil kadetnici majstrov v oficijsko šolo, napisal, ja, fino, imamo univerzo in lahko slovenski narod reče, da je univerzitetno mesto. Na tej osnovi sem se pravzaprav lotil pisati. Maribor seveda nima univerze in nima nobenih pogojev in hvala Bogu, da jih nima. Pa ta
naklada, tudi ni bil nek posebni intelektualec, Jože Žunković, pa napiše, ampak v Ljubljani se bo zdaj morala ta univerza uveljaviti, profesori srednješolski bodo morali postajati doktori, bodo pisali dizertacije. Če hočejo, da jim potrdijo te dizertacije, ne smejo pisati v Ljubljani, ker jim jih bojo potrjevali na Dunaju, v Gracu, Budimpešti, Pragi in tako dalje, morajo pisati evropske teme. Začela se bo borba za stoličke. Bog ve, če bo Ljubljana sama kaj imela od univerze kot mesto. V Mariboru pa imamo 1500 dijakov. In res je, imeli smo 25 srednjih šol, kar je verificiranih 25 šol. Recimo samo z področja kmetijstva, vinogradniško, poljedejsko, živinozejsko, gozdarsko, sadjarsko in tako dalje. In je rekel, naši dijaki se pa morajo učiti to, kar Maribor rabi, kar bomo jutri naredili. Pol pa on še piše, po drugi strani pa so pametni in šolani ljudje odšli za Avstrijci zdaj čez mejo. Ni pametnih ljudi. Cela generacija odraslih se mora začeti tako učiti kot dijaki. Celi Maribor smo ustanovili ljudsko univerzo, ki ni bila kot neka dodatna šola. So lahko dobili, Kreft je predaval rusko književnost, Pariza so prihajali trije moški predavati umetnost pa slikarstvo. In je napisal, cel Maribor se mora začeti učiti, če hočemo, da bo to mesto zraslo. Na kar se oglasijo Dolar, Glazer, pa napišajo, hvala vam, Žunković, da ste upozorili na to, ampak to je premalo. Če mi ne bomo tudi etično stopili na višjo stopnjo kot drugod, če ne bomo bolj moralni pa etično učinkoviti, ne bo nič. Jaz ne vem, kaj je z tega projekta kdajkoli bilo. Jaz to dobro poznam, ker je bila leto stoletnica te ljudske univerze, ki se zdaj drugače imenuje, Andragoški zavod, in so me prosili, da bi delal razstavo in sem eno leto bral te reči okoli leta 20. Ampak takega projekta, Maribor ni danes neko umsko središče, se razumemo, ampak takega projekta ne boš našel premožni ker tu v okolici, da se mora celo mesto zbrati pa se iti učiti. In to sem jaz hotel malo ujeti. Ne? Se zato upisujem predvsej gimnazije, pa dijake in tako dalje. Ne? Ja, in ravno te dijaki so na nek način nosilci te zgodbe, ne? In hkrati prikaz tistega časa. Mladi so tudi upornički, ne? Ja. Že po naravi. Ne? Mi smo imeli ta proces, ki ga jaz predvsej natančno popišem, so neke letake delili 34. leta po mesto proti kralju Aleksandru, ker so napisali smrt kralju Aleksandru. In ko jih je oblast našla, jih je odkrila in 15 je bilo v zaporih pol leta. In ko so bili obsojeni, ko je tožilec predlagal eno leto zapora ali pa pogojne kazni, so odvetniki, med njimi Goluh, Rajzman in znameniti ljudje, so Kumbatoviče oče, je zagovarjal te dijake, so rekli, vse so stari 16-17 let. In se je cela Slovenija smejala, strici pa še zlasti na drugi strani, da smo imeli kindergarten proces. Ne? In se je tudi oblast na nek način osramotila, da je te mlade fante preganjala. S tem sem jaz hotel neko vrednost tem fantom iz Prlekije pa Gosvenskih goric malo dvigniti. Pa cel Maribor, če tako rečete. Hkrati pa sem to vašo knjigo doživela tudi kot hvalnico na eni strani gledališču, na drugi strani pa slovenščini. Ne? Omenjate tudi Anico Kosovel, ja, je učila sestro, v Mariboru, sestra, Srečka ja. Kosovela in tako lepo v njena usta položite to besede. Namislo, ja. Ja, ampak je prav lepo. Samo s slovensko besedo boste lahko izrazili svoje najgloblja čustva, slutnje, sanje. Samo v našem jeziku lahko rečemo midva. Naš jezik je torej jezik ljubezni. Dveh in vseh. Ja, upam. Jaz ga tudi tako doživljam. Res pa je, mislim, da se v knjigi vidi, tudi Babič sam je bil z okolice Kozine, ne, a Herpel. Pred fašizmom je pribežalo v Maribor, najprej v Ljubljano, ki ni bila tako gostoljubna. In so šli, v Maribor je bilo okoli 4000 primorcev so živeli. In to so bili ubežniki izpod fašizma, glavnem srednješolski profesori ali pa inženirji, ker so bili tam intelektualci in jih je fašizem prve vzel na piko. In Mariboru niti ne vejo radi, ker jaz to toliko poudarjam. Rečejo, da bomo mi tudi imeli svoje pametne ljudi, ne samo te primorce, pa ni res.
Primorci so dvignili kulturni nivo in zlasti pa so dali injekcijo nacionalnega ponosa. Sem se pogovarjal z, mogoče je to celo kaj napisano, jaz sem pri njemu kradel, z gospodom Antonom Trstenjakom, ki mi je rekel enkrat pa, ko sem ga spoznal, mi je tudi tako rekel, da moraš tikat, če sva Štajerca, on je bil akademik, pa je rekel, pardiš pa, kaj je z nami tu gor na Štajerskem, mi še dan s te Nemce ali pa Avstrijsko, ki pridejo vsem jaz pa kupovati na veliko, gledamo tako malo od spode na vzgor, kot da se ve, da so na blini gor. Rekel, poglej Primorce, kaj se mi je hudega zgodilo. Ti vedno gledajo na Italijane od zgoraj na vzdolj, si svoje misli v Italijani. In mogoče sem tudi to malo hotel reči, en odnos do teh Nemcev, ki so ostali, ostalo jih je nekaj 7000, 20000, malo manj jih je odšlo. To njim ni bilo lahko, se imam eno junakinjo, ki sočustvujem z njo. Ker je ja, pa, tako ja. Lepo, skozi moške oči razumete to njeno žensko poskušam, dušo. Poskušam, ker so na eni strani se meni zdi, gospa, vi me lahko takoj popravite. Meni se zdi, da sem kar eno malo hvalnico napisal majstrovi ženi. Absolutno. Ker je bila izjemno šolana. Bila je lepa. Na vseh fotografijah je grda, ako ne vem kaj. To je tudi sama napišete. Se ni hotela lepo oblačiti, imela je debela očala. Se pa najde kakva fotografija, ko si presenečen, da je ona. In celo življenje nikoli ni bila Marija. Ne? Vedno je bila majstrova vdova. Ne? Nikoli... Mene pa zanima, kaj zdaj majstrova vdova čuti? Kaj majstrova vdova čuti od smrti generala na Uncu, pa 4 dni do pogreba, ko mora iti peš 6 kilometrov do pokopališča, se ne more več zdržati. Ne? In mene je zanimala ona pač kot človek. Ne? In enako sem si mislil, na Nemci so pustili tu zlasti ženske, so rekli, bodi v tej hiši, da je ne bodo te barabe jugoslovanske nacionalizirale. Ni važno, kak živiš, mi se bomo itak vrnili, ne? Ker Hitler je na nek način, jaz nisem tako, se ne zgražam nad tistim njegovim stavkom, naredite mi to želo spet nemško. Vse smo 700 let imeli nemške gospodarje, oni so tako mislili. Ne? In potem se mi je zdelo, da pa bi lahko počustoval za neko ravnotežje tudi z Nemko, ki je sama in je v stiski. Zdaj sem napisal eno drugo knjigo, ki se mi je mogoče bolj posrečila ali pa je bolj priljubljena, Strnišča, kjer popisujem otroke med vojno, ne? In kaj so delali gestapovci z njim. Ampak imam novelo, kaj dela OZNA z nekaterimi ljudmi, ki se jih je potem v Strnišču prevzgajala. Pa zadnja novela se godi v Sarajevo, kaj delo in... Para vojak divji, srbski, z nekim človekom tam. Kadar ponorijo in so zli, ni razlike med Slovencem, Nemcem in zdo je v človeku, ne v naciji, zdo je v človeku. Mm. In to sem nekaj poskusil se odolžiti tudi tej Nemki, ki tudi ni bilo lahko. Mm-hmm. In dragocenost vašega pisanja se mi zdi tudi v tem, ne, da nikogar ne sodite. Moje trdno prepričanje je, ker sem ga tudi, ko sem bil v službi v gledališču in smo šli študirati kako dramski tekst, sem vedno rekel, pisatelji nismo sodniki. Pisatelji nismo zato, da obsojamo hudobne, pokvarjene ljudi. Pisatelji moramo poskušati razumeti. Vi sam poglede Dostojevskega, ki razume onega, ki je ubil dve ženske, Raskolnikova. In potem piše, kakšen vihar, kaka bolečina, kaj se z njim dogaja, da se na koncu spremeni. Njega zanima, kaj je tega, zakaj je ta fantlak to naredil. Ga ne obsodi, obsodila ga bo oblast, pa Porfiri Petrovič. Ne? Ampak pisatelj se mi zdi mora razumeti. To je tudi moje osnovno sodišče. Absolutno ne želim biti sodnik nikomor. Knjiga je tudi duhovita, seveda iskriva, ne, če ste jo napisali vi. Eden meni ljubših likov je tako imenovani profesor Zeus, ne, ja. Ki hodi po kopališču in popisuje slavnične napake na spomeniki. To je resnična oseba, res? Učil je grščino, zato tudi ime Zeus, pa še druge jezike, pa latinščino, še druge stvari, kadar ni bilo na šoli volj, ni
hodil po pokopališču. Zdaj vidite, da se dosti strani dogaja na pokopališču. Mi žena rekla, če se hodim privajati. Hodim tja, pa pišem o tem. V resnici je on hodil po kavarnah in je imel vse časopise. Nemškega, francoskega in slovenske. Imel je rdečo barvico. In kakor je prej v šoli delal, pa popravljal otrokom, je popravil vse časopise v kavarni. In ko je šel, je rekel, natakarci vas ni sram. Kakaj časopise dajete, so napake. Ja zdaj nisem hotel, ime sem ohranil Zeus, pri ime, ki je drugačen vrzi, ampak smo vsi pravili Zeus, pa sem pač naredil, da hodi po Britofu, pa gleda napake na napisih, pa piše protestna pisma direktorju, da bi moral odgovarjati. Ja. Resnična figura, sam malo sem seveda, ja, in tudi... sta dve resnici, se vi veste to, gospa. Ja. Eno je resnica zgodovinska, druga je pa literarna resnica. Ja, ampak se mi zdi tako dragoceno v tej vaši knjigi tudi to, da skozi formo romana, ne, znova obudimo pomembna zgodovinska dejstva, na katera smo verjetno pozabili. Bi rekla, da je to recimo knjiga tudi za vse dijake, da bodo lažje razumeli zgodovino, ampak ne tiste čist premlade, ne, ker ste vmes tudi zelo meseni. Gospa, jaz sem prezgovoren. Vi, kar ko vidite, da vdihnem, se imate možnost oglasiti, se torej kar oglasite. Leto 34, ki sem si ga izbral, je vseeno čudno leto. 25. julija je umrl majster, kar je za Maribor pomenilo, kot da bi umrl mali bog. Pa še danes vidite, je mit majstra, komunisti so vmes smeli nepomisleke, ker pač ni bil v partiji, se šalim. Majster še danes se vsi malo z njim napihujemo. Potem dan kasneje je bil tisti puč v Avstriji, ko so ubili kanclerja Adolfusa. Nemci, ki so prišli, se infiltrirali, ampak tudi med Avstrijci so bili že nacisti, ki so ubili, je bil dan kasneje je bil ubil Adolfus in 10. oktobra kralj Aleksander. Ne? Pomeni tri velike smrti za nas. In jaz nekje napišem, da po svetu se že bliska jo stvari, ki so potem prešle v eksplozijo druge svetovne vojne in katastrofe. Ne. Hitler v Nemčiji prevzame oblast tega leta, Mussolini je že tu pred vrati. Pravim, Mariboru še ni tega, ampak Grmenje pa že slišimo, bliska še ne. Grmenje druge in mislim, da je nekak v tem nekem malem strahu vendarle tudi je v romanu prisoten. Ja. Hkrati pa tako dobro dene, ne? Ker tudi na hude reči odprete en tak lep, pozitiven pogled, recimo ob smrti majstra v usta njegove soproge, gospe Mare, položite stave, kljub izgubi moramo biti tudi radostni, ker smo ga imeli med sabo. Seveda. Res. Jaz to tudi vedno, da sem že tako slaven, gospa, da me kar naprej vabijo, da imam nagrobne govore v Mariboru. Se počutim, da sem, ne vem, to je najhuje na celem svetu, se mi zdi. Sam, če ne znam reči ne ali pa ne morem, ampak vedno imam v mislih Prešerna, ki je v tistem spominam, Andreja Smoleta napisal, zbrani prijatelji, spomin ga, pijemo tvojih veseli in žalostni dni, si pojemo take zdravice, da ni nesrečen, kdor v grobu leži. Ne? Imaš kakaj te govornike, ki reče, mater, to na tak govor smel, še kamni so se jokali. Ne? Jaz pa si mislim, da bi na koncu se morali nasmehniti. Hvala Bogu, da si bil in človek umre dvakrat, ko mu neha biti srce in drugič, ko se zadnji spregovori njegovo ime. In jaz čutim zadolžnost, da nekatera imena poskušam pustiti živa, da ne bi prezgodaj umrli. Kar nekaj strani namenite tudi duhovščini v tem romanu, zato ker je pač bila to ena od lažjih poti priti do izobrazbe. Ne? In tudi na duhovnike gledate zelo takega prizanesljivega zornega kota. In enemu duhovniku recimo pripišete besede, Gospod Bog ni tožnik in sodnik, Bog je odrešenik. No, to je, če bi jaz bil duhovnik, bi se tako obnašal. Ne? Sicer pa vsi ti fantje iz Slovenskih goric
so bili iz revnih družin. Vi, ki ste tako natančno prebrali, sigurno ste opazili stavek, ko je na profesorca reče, najrevnejšemu otroku v šoli ti bi morala imeti doma klavir, ker si tako dobra. In gre domov materi reči, ti pa so do predvčerajšnjem spali na nekih blazinah, v kateri je bila koruzna slama, na tleh niso imeli postelj. Ravno so si kupili postelje. Prekla, gledajte, oče dela v Nemčiji, v Avstriji, to smo se zdaj od tega kupili. Pa je rekla, ona je tako, ona je drugi Chopin. Sigurno imate kaj v hiši, kar bi lahko prodali in umanjkali. In ona proda pohištvo, ki so ga pred enim tednom kupili. In ko pride mož domov, ne more verjeti, kar je. In mu ona pove. To je resničen dogodek, ki sem ga v časopisu prebral iz istih časov. Nimam kaj komentirati, nisem preveril, ampak sem ga prebral kot resničen dogodek. S čimer hočem reči, vsi ti fantje, ki jih govorim, večina jih je bila iz Slovenskih Goric in iz Prlekije. V Prlekiji je recimo povsem poprečen, tudi na zunaj kraj, Sveti Juri občavnici. Ja, njega prav poveličate, ne? Ja, seveda. Slovenske Atene, kot pravim, od tam so Kreft, od tam je Kozbek, od tam je prej omenjeni gospod Trstenjak, je 9 doktorjev za čudo iz neke male vasi, pa 3 akademiki iz takega kraja. Kajti vse familije in vsa žlahta je izbrala najbolj bistrega fanta in ga poslala v Maribor ali Varaždin ali še kam ali v Graz na šolanje, da bi imeli gospoda. Gospoda iz prestiža pomeni župnika. Iz prestiža pa tudi, če bo naš župnik v Nifari, bo lahko šla ona teta, ki ni poročena za kuharco, 2 fanta bodo lahko šla za vzdrževanje cerkve in tega, bo nekaj, to je bila luč familije. In družine so bile obsedene, kakor mi pravijo, da bi dobile gospoda. Zato je toliko fantov prišlo prav iz teh krajev. Resnici na ljubo, jaz sicer nisem veren, pa še včeraj sem sedel v krogu enih 5 župnikov v Mariboru, celo z teološke fakultete, sem rekel, ne zamerite, če bo požveplo za smrdelo, ne. Imam pa med njimi veliko prijateljev. Dejstvo pa je, tudi majster je pridobil tiste kraje v meji, kjer je bil narodno zaveden učitelj in gospod župnik. Ker pa je bil župnik Nemčur, pa smo za zmeraj izgubili, recimo Lučane. Da ne bom našteval, ki bi prej po številu prebivalcev sodlo, ampak od njih, mi smo jih, tudi jaz sem v kolaku napisal, da je to opis za ljudstvo in se delal norca, tako smo bili tudi vzgajani, pa tudi je bilo, da ne bom zdaj veličal, le katoliške cerkve se tu za vse ne zasluži. Ampak ti podeželski župniki so imeli zelo pomembno vlogo. In če že nekak delim zasluge, da smo tam ostali, pa se dobro počutimo v tem mestu ob Dravi, si zaslužijo to pozornost, da so fante pošiljali v šolo in so cerkve tudi pomagale. Če bo duhovnik, pa so pa bili vsi razočarani, ker so ti fanti šli na razne kraje. Ne? Niso hoteli biti duhovniki, kakor en moj fant, ki gre v gledališče. Zakaj je bilo gledališče tako privlačno? Povem samo en primer, ki ga v knjigi opisujem. Max Furjan, kasnejši Nobelov nagrajenec in tisti filmski igralec, ki je Jeseni Miško oficir je igral, kot veste. Njegova mama je bila natakarica v Ptuju in je zanosila z avstrijskim oficirjem. Pravila vojske avstrijske so dovoljevala, recimo učiteljico je lahko poročil, kaj pa bil nižji socialni sloj, pa se ni smel. In čeprav bi se imela rada, se ni smel poročiti oče. In je potem bil tudi nekam v Innsbruck in ga ni nikoli nihče več videl. Mama je bila s tem otrokom, ni mogla kaj in ga je dala za pastirčka 6-letnega v Benedikt pri Mariboru. Tisti kmet je pa tudi nekaj hoblal, pa nekaj štokrle delal in se je ta nekaj malega naučil žagati. In je šel v Maribor službe in je dobil službo v železniških delavnicah, ker je torej srečal lahko tudi babičevega očeta, ki je bil tam v službi. In je tam si kupil prvo obleko, pa je čuda je gledališče, kaj zdaj to. In je hodil en fant, ki ni nič
nikoli nič, moče kako amatersko predstavo, kako igro videl, Črni križ pri Hrastovcu ali kaj. Je začel hoditi pred gledališče, pa je gledal tista razsvetljena vrata, kak so ljudje prihajali ven, pa se smejali, če je bila komedija, ali pa peli, splava in misel in si mislil, to mora biti ten svet. In je hodil, ko je zaslužil prvi denar, je začel hoditi na stojišče in potem je postal igralec. Kaj jih je tako vleklo kot vešče okoli luči, Babiča, Krefta, Rakošo, Furjana, Štefko in tako Žižka, te ljubitelje, mi je pa tudi neke vrste oganka. Od teh fantov je šlo veliko gledališče in jaz sem neko priznanje tudi njim dal. Ja, tudi mene je tako vleklo, kaj pa vem zakaj. Ja. In tudi zaključite knjigo z besedami, ne? Če ne morem kreirati pravega sveta, pa bom tistega izmišljenega na odru, je po svoje tudi lahko resničen, se mi zdi. Ne? To so besede, gospače, ki jih zapiše. Gospače, smem jaz skleniti svoj del besedičanja. V gledališču radi rečemo, da je ta izmišljeni svet bolj resničen kot resnično sama. Poglejte, sedimo v dvorani, so luči, klepetamo, govorimo, glej, kak je pa dan z Bernarda zrihtana, pa to se je dala, pa kaj. Pa oni spet sedi z njo, pa kaj ima tega fanta, so se vse klepeta, jejo bomboni, pol pa gre počasi luč dol, se vse umiri in utihne in čez en čas se odpre zavesa po celem svetu, se osvetli en svet, ki ga ni, pa se mata rada Romeo in Julija, pa sovraštvo staršev povzroči, da nikoli ne prijeta skup in sta mrtva. Mi smo imeli sarajevskega Romea in Julijo, če se spomnite, fanta, muslimanko pa Srba, ki sta hotela, pa so jo ubili. Torej, to sporočilo, da sovraštvo odraslih lahko ubija mladost ali pa ljubezen ljudi, je večno. Zato se nam zdi, da je to zares. Zares bolj kot Shakespeareova tragedija, ki je bila tako povzeta podobne, ki se je takrat tako delalo. Jaz sem bil 20 let v gledališču in sem ga vsak večer na novo tako doživljal, tako da je to bolj res kot to, kar se okolo. Tu sem videl poanto, kaj moram svetu razumeti. In nekako se s tem hotel, s tem stavkom gospa prikloniti. Ja. Svojemu bivšemu poklicu. In tudi ta vaša knjiga je tako zelo zares. Najlepša hvala, da sem se lahko pogovarjala z vami. Bom rekla z vašimi besedami, da mi je kar malo špeh zrasto. Lepo. Pa ni videti. Hvala Bogu. Beletrina. Uživo.